Nepozabno decembrsko praznovanje na televiziji Golica. Presenetite svoje otroke in nučke. Pridružite se nam v četrtek 18. decembra ob 18. na Bravničarjevi 13 v Ljubljani. Čaka vas zabava, gledališka predstava ter prihod dedka Mraza. Za najbolj pridne pa še darila. Ho, ho, ho. Prijave sprejemamo na brezplačni telefonski številki 0801600.